očekovana zmaga Heliosa. Tudi zadnji čas pričakovan štart, 5-5 za 3-1, ne glede na to, če je šut odprt ali ne, enostavno naši nasprotniki so u formi, ali pa mi igramo slabo brambo. Uspeli smo v prvem polčasu pred 7 točk razlike, če odmislimo 6 zgrešenih prostih metrov, če odmislimo 2 neigrane izgubljene žoge, bi lahko bilo veliko boljše. V drugem polčasu smo se pač razpadli. Ne razumem nesigurnost igralcev, ne razumem zakaj ni 4 odprtih šutov, da taki tehnik, ki smo jo pač praktično zgubili na koncu tretje četrtine, in očitno je, da ta psihološka blokada še kar ostaja v njihovih glavah, ampak samo od sebe ne bo nič boljše, bomo naprej delali, trenirali že od jutri dalje in verjamem, da se bo naša igra v prihodnosti zboljšala. Kako pa je z vašim Američanom, danes ni stopil na parket? Američan zaradi družinskih težav, v prevodu bolezni očeta težje, ni sposoben igrati in jutri odhaja domov, ali bo prišel nazaj ali ne, bomo videli, vse odvisno od njegovega očeta in njegove bolezni.